kar hitro. Loro, pridruži se svoji ekipi. Na zaslonu vidite črke, ki ste jih pobrali. Zdaj imate 30 sekund časa, da sestavite najdaljšo besedo. Čas se odšteva zdaj. Dar. Dren. Čas se izteka, vnesite vašo izbiro. Drenč. Kaj? Vnesli ste besedo Drenč. Navijači, zdaj prosim, povejte svoje predloge. Žarenje. Žarenje, okej. Ali boste upoštevali? A je to. Besedo svojih navijačev. Tako, izbrali ste besedo žarenje. Ta beseda je ustrezna in z njo ste si prislužili 16 točk.